die man klar. Beseda označuje ovirano delovanje neke biološke funkcije. Izgubo govora, spomina, vida, motoričnih spretnosti, v najhujših primerih celo izgubo osebne identitete. Deficit primanjkljaja. Za vsako obliko biološke disfunkcije so preroki strokovni izrazi. Afonija, afenija, aleksija, apraksija, agnozija, amnezija, ataksija. Beseda za vsako mentalno ali nevrološko disfunkcijo, ki pacijentu otežuje življenje. Deficit!